Ja, eno, pa eno pa ti vzem, vse v dve. Jasmin, prav. Ja. Pač ni kuhanje za to, za koga, ni kuhanje. Ja, sem, si se prašna, ne kupaš, nima se spok dobro, za kolome. Veš, koliko je veliko. Lana je lakšna. Vse je prdo. Vse je doma skuham v ekonomno. Jaz tudi. Jaz tudi, ful mehka, ja. To je pa res, ko sem videla v omako, sem videla, pa sem probala celo čičiliko. Verjetno celuloze ne bo šli. Jedla, ne? Ja, ja, ja. Čeprav si navajna tudi tega. Olej, kakšno meso. Je zlano tleba noter in nas. Ja, se bomo, ja. Nalek, ko bi zdaj kausel, ne? En kakao smirava. Zdaj si si pa samo vrgla, si pa samo čez. Sedaj, lej, tuk naredi. Pa se otrese. Moja na vlani daje za jed. No, to je komentar za video zdaj. Ja. Ni lačna vlana. Lačna, lačna. Ej, komal bi bila na ti? Ja. A to pa selačka? Veš, kako jih meni prišla, ej, ker sem jo enkrat rešil iz divine, ker je že nam ušla, pa sem jo prišel iskat. Ej, se je stisnila začer hmen, crknjena, da je z glavo na zdolstvo skletko zaspala. Pa nikoli ni vedno sede spala, ali ste rekel, čepene. Ja, ja. To, ko je tvoja pa hmen priletela, in mi glavo stisnila na lica, veš. Ja, in mu je tako nežno kakala v oho, straka, veš, bojo na podobni leti, ko smo mi doma, tisto izvrta. Ja, ja. Ko mu je šla na ramo? Meso. Šanše meso. A to ona je? Jo, jo, ne, on je od mesojeci, srake in brane. Torej meso je. Oče brana? Slake, gledaj, kaj je na lano. Razum. Nesla Barbara, tam sebe. Ja.